Pozdravljeni, moje ime je Mojmir in vi ste v kuhinji za najboljše. V novi sezoni naših oddaj bomo gostili ljudi, ki imajo različne poglede na hrano, vendar jim je vsem skupno to, da svoje zanimanje, strokovno ali laično, delijo z drugimi. In zato bomo tudi v prvi oddaji gostili še žensk, ki so prave kulinarične navdušenke. Postale so prava zvezdica na največjem kulinaričnem portalu v Sloveniji, kjer delijo svoje večerje za šest z drugimi. Zdaj pa z velikim veseljem vabim punce, da se mi pridružijo. Mojmir, pozdravljen. Lep pozdrav, pozdravljene. Seboj smo ti prinesli našo tradicionalno pijačo, in sicer je to penina z granatnim jabolkom, namočenim v konjaku. O, sliši se odlično. Mi lahko Kira kaj več pove, zakaj to danes pijemo? Ja, ta recept sem jaz našla na spletu in ga pripravila na moji prvi večeri. In od takrat se je prijelo in od takrat potem na vsakem našem srečanju na začetku spijemo to pijačo. Lično, torej ste vi strokovnjakinja za aperitive? Ja, se trudim. Ja, Jana je postala s tem, s to pijačo naša izvedenka, da tako rečemo, to je rdeča nit našega druženja. Zraven Jana je naša Tjaša, specialistka za škampe na buzari. Z nami je Darja, naša Ptujčanka, ki smo je Mariborčanke z velikim veseljem sprejele v naš krog, in pa Andreja. Njena značilnost je, da ravno ni strastna kuharica, ampak samo ko gre za vsakodnevno kuhinjo, ko se je pa treba izkazati, potem pa veseljem pristopim. Manjka pa nocoj z nami naša šesta članica Valerija. Valerija je na potovanju v Maleziji, tako da ko po njeni vrnitvi pričakujemo, da nas bo razveselila z daljne azijskimi jedmi, sicer je pa Valerija specialistka za divjačino in za koroške narodne jedi. Odlično, Zora. Danes bo pripravljala eno izmed vaših večerij, tako da bi rad samo nazdravil na dobro večerjo in akcija. Velja, nazdravje. Zdravje. Odlično. Paše, kot vedno. Paše, ja. Torej, Zora, večerja, kaj bomo pripravili? Za predjed bomo danes pripravili jajčevce po iransko. To so zdušeni jajčevci z jogurtom, mletimi orehi, olivnim oljem, česnom in še z nekaterimi začimbami. Potem za glavno jed piščančji file v tatarskem bifteku, ki mu pač dodamo malo kisle smetane in petršilja. Vse skupaj zavijemo v listnate testo in zapečemo v pečici. Zraven malo zelenjave pripravljene na pari. Za sledico pa sem predlagala hruške v teranu z mini panna cotto. Odlično, se kar lotiva dela. Bom jaz začel z zelenjavo. Jaz pa z iranskimi jajčevci. Velja. Za jajčevce po iransko potrebujemo 4 srednje velike jajčevce, 3 decilitre čvrstega jogurta, 3 stroke česna, lahko tudi več, 5 dekagramov mletih orehov, nekaj žlic olivnega olja, sol in poper. Recept najdete na ave.si. Torej, Zora, kaj je vas šest združilo skupaj? Kako ste se spoznale? Poznamo se že dolgo, ampak do nekega naključja pred približno 2 letoma se nismo recimo, da bi se tako dobivale, ne vem koliko družile, razen nekatere med nami. In potem je Andreja nekega lepega dne prišla na idejo, da če se ljudje družijo ob hrani, tudi znani, zakaj se ne bi še me? In smo lepo staknile glave. Dogovorile smo se, katerih šest naj v akciji sodeluje, določile datum. In zdaj mislim, da teče že 3. leto našega druženja oziroma smo nekje sredi 3. kroga. Imamo pa način vedno pri eni. In pa enkrat na leto se dobimo med božično-novoletnimi prazniki na čisto posebnem srečanju, enkrat na leto pa gremo skupaj ven, tako da drugi nam pripravijo hrano in nam postrežejo. Greste malo uživati. Gremo malo uživati, tako. Super. Kaj vas pa kulinarično združuje in kje se vaši vkusi razlikujejo? Rekli bi, da nas združuje veselje do druženja, užitek v dobri hrani in tudi pripraviti dobro hrano. In s tem, ko se potrudiš, da pripraviš nekaj dobrega, kar veš, da imajo tisti, ki pridejo radi, v bistvu želja, da jih razveseliš, da jim ustrežeš, da ob tem malce poklepetamo, se nasmejimo, skratka, da doživimo oziroma preživimo en prijetno sproščen večer, ob vseh razlikah seveda, ki so med nami.
Jaz sem zelenjavo že narezal, jo bomo dali kuhati v pečico pod paro. Zora, torej navdihe za recepte pobereš na svojih potovanjih po svetu? Potem lahko tudi primerjam, kaj mi doma uspe narediti. Tudi z velikim veseljem zbiram kuharske knjige, kamorkoli grem ali koga poznam, ki kamorkoli potuje, ga vedno prosim, naj mi prinese kuharsko knjigo. Tu mi je glavni vir. Potem malo potem tudi sama kombiniram pa vse. Vsaka od nas v bistvu ima nek svoj vir, ne? Darja, recimo naša Ptujčanka črpa iz domačih virov, da tak rečemo, ne? To bi tudi omenila, ne? Med nami včasih moramo paziti, ko pripravljamo jedilnik, ko se dogovarjamo za hrano. Andreja, ki sicer obožuje morske sadeže, jih že več kot 20 let ne sme jesti, dobi hudo alergijo, tako da če je kaj morskega, potem za njo vedno malo drugačen jedilnik oziroma z morskimi sadeži. Pri Darji pa se trudimo paziti, da je vse brez glutena. In nas je Darja, recimo tudi, ko smo bili pri njej presenetla z to vrstno hrano, sploh nismo opazili, da bi bilo to karkoli drugačnega in vse. Za Tjašo smo rekli, ne, morske specialitete, ribe, škampi, ki je črpa na vdih, ne vem, verjetno na puljski tržnici, kjer se znamo včasih sredi poletja srečati. Jana, tudi velik pristaš domače kuhinje. Pri njej se spomnimo tudi predjedi, s katero nas je, da rečemo, skoraj dotolkla mariniran svinjski jezik z črno redkvijo. In se pravi, pri vsaki od nas je nam vedno nekaj vtisne spomin. Ne? Se pravi, pri Valeriji smo prvič jedle mežarle, nadaljevalo se je z divjačino in vse, se pravi, vsaka od nas ima neko svoje veselje in potem pač druge prepriča, da je to to. Super, torej vse recepte, ki jih objavite, objaviš tudi vseh 6 proba? Ja, vse. Vse, kar katera pripravi, o vse malo predebatiramo. Dost krat, recimo, je katera od nas prvič pri kateri kakšno jed poskusila. Potem pa seveda, odkot imaš to idejo, kak se to naredi, daj povej mi, jaz bi to doma naredila, ne vem, jaz tega ne bi. To, da jaz tega ne bi, mogoče ena zelenjavna juha, ker jaz ne maram preveč kuhane zelenjave. Ampak dobro, se zgodi tudi kak ponesrečen poskus, ampak ta je do zdaj največji ponesrečen poskus. Je moja ena sladica z rižem, ravno z indijskih koncev, s kardamomom in ne vem s čem vse. Ne? Potem je bilo ravno dovolj zabavno. Ne? Tjaša je rekla, nikoli nisem marala riževega narastka. Ne, je malo žlico sem pa tja po tistem moji riževi sladici. Nekaterim je bila všeč, nekaterim pač ne, ne, ampak kako se pravi, mi ne tekmujemo. Ne. Mi smo kot ekipa, mi se ob tem zabavamo in normalno je pač, da ene jedi so navdušajoče, ene pač malo manj. Ne. Takole, jaz bom zdaj popekal piščance za našo glavno jed. Zora bo pa podušila naše melancane, ki jih je olupila in marinirana s soljo, da spustijo vodo. Zora, go. Gremo. Za piščančji file s tatarskim biftkom v listnatem testu potrebujemo 4 piščančje fileje, 20 dekagramov tatarskega biftka, 4 čajne žličke kisle smetane, sesekljan peteršilj, sol, poper, listnato testo, olje in 4 rumenjake in malo mleka. Recept najdete na ave.si. Takole, piščančji prsi smo popekli na olivnem olju, prav tako jajčevce, ki smo jih pustili, da se dušijo še približno 20 minut. Tako, ja. Ta čas bom jaz nadaljeval s tatarskim biftkom. Zora, pa mi povej, odkje navdih za ta dva recepta? No, za tele jajčevce po iransko je ne samo navdih, ampak tudi recept prav iz Irana. Pred nekaj leti smo bili tam na potovanju in jaz jajčevcev nikdar nisem marala, dokaj nisem poskusila te jedi. Česen, predvsem pa orehi, olivno olje, dajo en tak čisto svojstven okus te jedi in moram reči, da tudi za kogarkoli smo jo pripravljali, večina je bila navdušena.
Edino pri nas gre bolje v promet s peteršiljem, popravim pa mora iti v ta namaz, oziroma lahko se je tudi kot priloga, recimo k jedem z žara, koriander. Ampak koriander je začimba, ki mnogim ljudem nekako zaradi svojega nekoliko sladkobnega okusa in močne arome ni všeč. In zato smo tu danes se odločili, da pripravimo raje s peteršiljem. Super. Piščanec s tatarskim biftkom. Piščanec s tatarskim biftkom, to pa je jed iz ene kuharske knjige, stare mislim, da skoraj 30 let. O perutnini in sem se pač enkrat odločila, da to poskusim narediti in mi je bila jed zelo všeč. In da niso vedno zrezki v omaki ali kaj podobnega. Sem jo pač enkrat pripravila in je bila družbi naši bolj ali manj všeč. No? Ampak meni se zdi malce posebna kombinacija dveh različnih vrst mesa. Malo listnatega testa, se pravi toliko, da ni vedno pečenka ali pa zrezki v omaki. Da ni vsak dan isto. Da ni vsak dan isto, tako ja. Sladica? To sladico sem jaz imela že kar nekaj časa nagledam, ampak nikakor, da se odločim, da jo pripravim. In potem, ko sem jaz bila gostiteljica v prvem krogu, sem se odločila, da jaz to pripravim, sem nabavila vse potrebno. Recept je pa kombinacija večjih receptov, nekaj iz kuharskih knjig, nekaj z enih internetnih strani. Jaz sem potem malo po svoje začimbe dodajala zraven, pomarančna lupinica, cimet, vanilja, vaniljev sladkor, kak košček pomaranče sem še dala zraven v vino, tak da. In pol, da ne bi bilo na krožniku preveč pusto, rdeča hruška, rdeča omaka, nisem vedela, kaj bi. Pa sem potem naredila še mini panakoto zraven. Tako da na krožniku malo lepše zgleda vse skupaj, no, tak. Takole, jaz bom zavil ta piščančji file v listnato testo. Mi smo kupili že kar razvaljenega. Jaz tudi kupim že gotovo, priznam. Tatarski biftek, Zora, lahko kupljen v trgovini. Lahko kupljen za to jed, ne vem, če ima kdo veselja, ga lahko tu sam pripravlja doma, ampak meni se zdi, mislim, ni nobene večje škode, če kupimo že pripravljenega, ga malo dopolnimo po lastnem okusu in je jed ravno tako dobro, kot če bi tudi biftek delali sami doma. Tako damo ga približno za pol centimetra. Tako. Ne? Če smo veliki obožavalci, lahko zato lahko več, lahko dobro tudi malo več, tako. Obranili. Potem pa na to file, pa še potem po vrhu. Jaz se čas samo malo jajčevce. Seveda. Premešam, prekontroliram. Tako, jajčevci so gotovi. So gotovi. Jaz bom tega piščanca postavil v pečico in ga pekel na 180 stopinj, približno 10 minut. Med tem časom bomo pa dokončali jajčevce po iransko. Torej, zelenjava se nam je skuhala na pari, piščanca smo dali v pečico, jajčici so se zdušili. Zora, tebe bi prosil, da začiniš zelenjavo, jaz bom pa na hitro zmlel naše jajčevce. Jaz bom zelenjavo začinila samo z malo olivnega olja, soljo in poprom, ker se mi zdi, da je meso z tatarskim biftekom že dovolj začinjeno in se mi zdi, da preveč začim lahko jed prej pokvari. Tako, samo dvakrat zavrtimo. Super, ker ne sme biti preveč gladka masa, je zaželjeno, da se kak košček jajčevca tudi začuti. Takole, jajčevci so, ti jih bom prepustil, da jih dokončaš. Jaz bom med tem časom dokončal najine hruške. Zora, ti pa povej, potuješ, po tujini pobiraš recepte, kako greš v restauracijo, fino jest k domačinom, na ulico? Če se le da, se hranimo na ulici oziroma v lokali, kjer se hranijo domačini in vedno nekoga najdemo, da nas odpelje tja, kjer je zelo malo ali skoraj nič turistov.
Po mojem mnenju sicer tudi kakšne drage restauracije kažejo neke kulinarične običaje, ampak vendar le tisto ta pravo, tisti pristen, osnovni okus se okusi tam, kjer se hranijo domačini. In včasih tudi v kakšno kuhno potrkam na vrata oziroma samo zaveso je včasih dovolj odgrniti pa malo povprašati, kaj, kako kakšno jed pripravijo. Potem se pravim, kar nam je všeč, prinesem v seboj recepte, kuharsko knjigo, če se le da tudi kakšne sestavine, čeprav se zdaj pri nas dobi tudi velika večina začimb in zelišč za kakršnokoli kuhinjo svetovno. Tako da se da tudi doma marsikaj zelo, zelo približa tistim pristnim okusom. Torej, tele jajčevci so ena izmed takih jedi. Ja, ti jajčevci so res ena takih jedi, ki smo jih prinesli s sabo in jih tudi doma veliko krat ponavljamo. Se pravim, jaz sem se navdušila, sem na ta način začela jesti jajčevce. Ti jajčevci so tipičen primer, kako se navdušiš nad neko jedjo, jo prineseš s seboj in potem navduši še marsikoga v Sloveniji. Zora, pa je po teh tvojih potovanjih po tujini bilo kaj tako ekstravagantnega, mogoče nekaterim ljudem neokusnega, da si probala? Tu pa priznam, edina stvar, ki je nisem probala, pa so bili mnogi navdušeni, je kakršenkoli ocvrt, kuhan, pečen mrčes. Ne morem si zamisliti, da bi kaj takega jaz poskusila in odkrito priznam, toliko pa ne obožujem kulinarike neke države, da bi pa probala jesti pečeno kobilico, črve ali karkoli podobnega. Aha, to ne. Se spomnim, enkrat je mož hotel nes, je rekel, namesto čipsa bomo vzeli na avion sabo pečene črve, sem rekla, v mojo potovalko ne gre. Tako da jaz sem bolj za tiste stvari, česa nenavadnega nisem probala kot tisto, kaj sem. Tako, Zora, vidim, da dokončuješ jajčevce. Tako, še samo malo orehov, česen, peteršilj, olivno olje smo že dodali, na koncu še mleti orehi in pa gost jogurt. Iranski jogurt je zelo podoben grškemu, izdaten, gost, ni za tiste ravno, ki prisegajo samo na zdravo prehrano, čeprav po mojem mnenju tudi malo bolj mastni jogurt nikomor ne bo škodo, sploh pa ne v taki jedi. Tako da, moji jajčevci so gotovi. Gotovi. Kaj pa lahko, na primer, poleg teh jajčevcev postrežemo? To se lahko postreže kot namaz. Pri nas doma je navada, da, ne vem, mi dojemo kar žlico, ne? Drugače pa to tudi izvrstna priloga, hladna seveda, k jedem na žaru, k morda tudi k belemu kuhanemu mesu, takim stvarem. Ali se namaže tudi kot na kruh, namaz. Mislim, vse stransko uporabna jed. Takole, jaz sem pa svoje hruške dal zdaj kuhati v rdeče vino, toliko da zavre, ugasnemo plin in pustimo, da se hruške napijejo vina. Za hruške v teranu s panakoto potrebujemo 4 hruške, 8 dl terana, cimet, klinčke, pomarančno lupino in sladkor po okusu. Recept najdete na ave.si. Torej, Zora, kulinarični portal, od kje ideje smo zvedeli, kako se je pa vse to začelo? Mislim, da pred kakšnimi 11, 12 leti sem po naključju nekaj iskala in sem pač tipkala nekaj na kulinarično temo, sem je odprl ta portal, sem videla, mislim, se mi je zazdelo, da tam lahko preberem marsikaj zanimivega, ne samo recepte, ampak tudi komentarje pod recepti, iz katerih se zelo veliko lahko naučiš, kaj se komu posreči, kaj se komu ponesreči na sveti. Tudi veliko različnih drugih tem in potem sem nekako začela tudi sama svoje recepte prispevati na ta portal. Bilo je nekaj odmevov, nekaj ugodnih, nekaj tudi neugodnih. Vedno se pač ne moramo biti vsi vsem všečni. Veda. Potem je se pojavila možnost pisanja blogov, objavljanja fotografij in sem jaz to priložnost izrabila. In potem vidim, da je to nekako učinkovalo, da je bilo opaženo in smo danes tukaj. Danes smo tukaj, res je. Tako, hruške so kuhane, sem jih odstavil iz ognja, da se ohladijo in napijejo. Piščanec bo vsak trenutek pečen. Zora, jajčevci končani, bova probala. Odlično. In pripravljeni smo na serviranje. Tako, danes sva Zora pripravila
jajčece po iransko, pečene piščančje prsi v satarskim biftkom v testu in pa hruške veteranu z mini panakotami. Zora, mislim, da lahko nazaj povabiva gospe. Ja, da vidimo, kaj porečejo danes. Pozdravljene spet. Tako, kakor ste vi mene presenetile z aperitivom, bom jaz zdaj vas z vinom. Pripravil sem vam Sauvignon, tako lepo suho vino, letnik 2012. Mislim, da bo zelo dobro šlo skupaj z našo večerjo. Sicer nismo pripravili tako, kakor ve ponavadi pripravite, sem slišal, da se posebej potrudite tudi z aranžmajem. Ja, miza predstavlja svojo zgodbo v naših druženjih in je vedno tematsko pripravljena, glede na to, kakšne jedi bodo postrežene. Tako da, če je morska, so tudi morski krožniki v obliki ribe, če je azijska, je azijska dekoracija, če je domača hrana, je šopek iz polja, poljski šopek. Tako da, tudi zanimivo. V tej smeri se vsaka posebej potrudi. Zanimivo. No, pa poizkusimo, če smo približno tako dobro skuhali. Pa dajmo. Zora odlična. Izvrstno, tako kot vedno. Super, potem je pa rad nazdravil, vam gledalci pa en lep dober tek. Zdravje. Zdravje. Zdravje.